Se vam večkrat zgodi, da vaš avto ne gre? Da porabi enostavno preveč? Da njegova streha ne tesni? Vzemite stvar v svoje roke. Čas je za nov avto. Če se mene vpraša, bi vsi vozili Kijo. Totalna odprodaja. Nori popusti. Nova Kia. Zdaj tudi 42% ugodneje. Kia. Največ avta za vaš denar.